Ko si se prijavila na Big Brother, ne? Si se verjetno doma prek računalnika. Res je. Si kaj glumila? Ne vem. Ne, noč. Pač... Pisala si v seriji, po resnici. Ja, valjda. Vse po resnici. A ni, nič nisi napisala. Kaj če nisam? Nič nisi ob 15-ila, ona na drugi strani. A ja, napisala, to je po vaše. Napisati ponažem me na hrult. V glavnem, ne, noč. Pač direkt sem povedala, super. Pač to, ko se prijavljaš neko tako zadevo, tudi če glumiš, ne vem, pred komisijo, oziroma, ko se prijavljaš, pač v končni fazi si ti na šovu 14 pod kamerami in si pač ne možeš nekaj druzga, ne? Ko si enkrat not, je že dovolj, ne? Sem vsem te lahko ven vrže, če hoče, tako da. Mislim, zakaj je bisplop, no? Če se ti prijavljaš, pač ti na nek tak šov, ne vem, skaj pa ljubim nekaj druzga. A ja, pol nisi tudi na castingu, recimo. Casting je bil tak, da ste verjetno mogli kaj povedati, ne? Ja. Tam tudi je bilo vse normalno. Ja, direktno, valjda. A ja, nisi kaj rekla, recimo, da si nekaj zaglumila tam. Ne, noč. Super. Direktno vse. Hvala. Kako dolgo si bila ti v hiši Big Brother? 12 tednov. 12 tednov, to je kr, ne? Ja, je. Ja, po 12 tednih že ženskam začne brke rast, ne? Ja, res je. Pa še kaj druga, recimo, ne? Si se pogledala, mogoče doma si te snemali? Mislim, se neč pogledala še. Ti je kdo povedala, dobro zgledaš na WC-o, recimo? Ne, tudi to nisem slišala. Še doben ti ni? A ne? Mislim, da te doben ni gledal, ko si šla pod tuš. Ja, po moje so. Od teh, kaj te poznajo, mislim. A ja, ja. Pa si veš kaj ono, ko si mislila? Glej, to sem vedno hotel imeti, ne? Evo ti... Ne, se ni bilo to reč mnogo, pa če gremo skupaj na dopust, pa če se tudi, ne vem, ja, pa tuširamo, pa če vidimo en drug, tako da ni bilo nekaj mnogo. S prvim sosedom najbližjim, ko ima spolne fantazije, od tebi mogoče ne hojiš z njim na dopust. Ja, to je res, ja. Hvala, ne vem, so gledalo, ne vem. Aha. Dobro. Povej, yes. Kaj delaš drugače? Jaz uživam pojede zdaj. Ja, to verjamem. Pa drugače mislim, ko nisi v hiši Big Brother. Zdaj čakam na študentsko življenje v oktobra, no? A ja? A nisi še studentka? Ne, pozirala leto, sem delala en leto. Aha, kaj študiraš? Management. Res? Ki v Kopro? Ne, v Kralju. Mislim, upam, da bom, no? A ja, še, nisi še sprejeta? Ne vem še, no, pa čakam. Pa dobro, pa zdaj imaš neke nara, zako boš slavna. Ja, čim si slavn, imaš ful nare, pa ful vsega, ne? A ni to Sloveni tak, da ko si slavn, ko te dajo v Direkt, ko te dajo v Novo, pa ko te dajo v Lady, pa v Leo, pa kaj še Gea, pa... Kaj pa Playboy? Te že kaj klica? Noč ne vem. Bi šla v Playboy? Na naslovko? Bomo videli. Moram še malo, premisliti, kaj. Pa bi šla, kaj? Če bi šla? Ja, le, ne vem li ti ja ali ne, ali kaj. Tako. Recimo Playboy na naslovko, veš kakaj so ženske na naslovki? Ja, hude so, ne, ful. Ja, kličem. Ne veš, da sem jaz un rank, ne? Pa dobro, pa to, če tudi nisi, recimo, ne, samo jaz mislim, da si, to pa boš ti imajo, ne? To ja. Photoshop danes obstaja, misliš, da so vse, ki so na naslovki. To je res, ja, par klikov, klik, pa je malo več kot par, recimo malo več.